Dober dan. Sonja. Sonja. Naj pa zanima, kako nastanejo različne oblike testenin. Vsaka testenina je narejena s posebnim modelom. V tem modelu so vstavljeni takile vstavki in ta vstavek potem oblikuje želeno obliko testenin. Tukaj sem vama pripravila nekaj modelov. Tukaj imamo model z medvedki, model školjk. Kako pa nastanejo te testenine? Testenina nastane tako, da zamesimo najprej testeninsko testo v mesilnici. To testo je precej suho, je sipko, ni takšno testo kot za kruh, kjer oblikujemo hlebček, pa je testo mehko in vlečljivo. To je zelo suho testo. In potem to testo s pomočjo stroja potiskamo na te modele. In glede na te luknjice, ki so v modelih, se potem dobi določena oblika testenin. Zakaj so pa različnih barv te medvedki? Osnovna testenina je samo iz zdroba pšenice durum, če pa temu zdrobu dodamo še kakšno drugo surovino, recimo tukaj je paradižnik v prahu ali pa špinačo, potem dobi testenina specifičen okus in pa tudi barvo. Zakaj pa ta model drugačen od tega? Zato, ker je vstavljen v drugo linijo, v drug stroj. Ta stroj je za dolge testenine. In na tem stroju delamo razne recepture špagetov in pa dolgih rezancev ravnih z valovitim robom. Te modeli so težki? Ti modeli so vstavljeni v proizvodne linije in čez ta model se potiska z velikimi pritiski suho testo in ta model mora biti močen, da vzdrži te pritiske. Kako pa sploh prije od zrna do polic v trgovini? Zrno najprej zmeljemo in sicer zmeljemo v zdrob, potem iz tega zdroba zamesimo na liniji testeninsko testo. Testeninsko testo potiskamo v tele šobe, v te modele in potem iz teh izhodov pride želena testenina. Testenino potem peljemo po sušilnih mrežah skozi več sušilnikov. In na koncu, ko je testenina suha, ima zelo malo vsebnosti vode, od 10 do 12%, in je pripravljena na pakiranje. Takrat jo spakiramo, potem pošljemo v skladišče, iz skladišča pa potem razvoz po trgovinah. Kako se pa pravilno kuha testenine? Testenino kuhamo tako, da vodo zavremo, jo osolimo, vsujemo v to vodo testenino in premešamo. Kuhamo od 5 do 12 minut, čas kuhanja je odvisen od oblike in debeline testenine. Italijani pravijo, da je najboljša tista testenina, ki je kuhana na način al dente. To pomeni, da je testenina mehka, vendar da ima v sredini še belo piko, tako trdikasto jedro.